Obnovljena osnovna šola Center čaka na učence. V Sevnici izdali brošuro za večji razmah športa. 10 let kvinteta Dols. Lepo pozdravljeni. 2. septembra se bodo za približno 264 tisoč učencev in dijakov spet odprla šolska vrata. Večina šol je na prihod otrok pripravljena. Mnoge so počitniške dni izkoristile za različna investicijska in vzdrževalna dela, v nekaterih šolah pa so se lotili večjih naložb. Med temi je tudi novomeška osnovna šola Center, kjer so v zadnjih 6 letih postopoma menjali okna, imajo jih kar 300, tokrat pa bodo šolarje pričakali z novo fasado in kuhinjo. Danes so učilnice še samevale z izjemo ene, ki jo je za delovni sestanek zasedel učiteljski zbor. V ponedeljek se bo namreč po šoli že razlegal vrvež otrok. Te dni pa so še dejavni delavci. Letos smo prenovili, prepleskali celotno šolsko stavbo, prenovili smo tudi vse vhode, to se pravi 4 vhodi v šolsko stavbo in pa vhod v garderobo. Temeljito obnovo je vendarle dočakala tudi šolska kuhinja, v kateri pripravljajo obroke za 600 otrok. Kuhinja na naši šoli gostuje v kletnih prostorih, kjer je seveda težava bila vlaga, plesen. Borili smo se, pleskali, vendar se vseeno ni dalo izogniti inšpekcijskemu nadzoru. In odločbi, zato je bila obnova, ki je olajšanje za 5 zaposlenih kuharic, neizogibna. Pridobili smo stenske in talne obloge, novo inštalacijo in prezračevalno napravo, kuhinski blok je sestavljen iz starih in nekaj novih elementov, dodatni so še hladilne naprave. Tako obnovo kuhinje kot večji del fasade je krila občina, šola pa je s svojim denarjem obnovila vhod v garderobo in še en drug vhod. Nova zunanja stavbe je stala 175 tisočakov, posodobitev kuhinje med 120 in 130 tisoč, s tem pa potreb v 90 let stari stavbi ni konec. Bi radi še prenovili preostala 2 trakta WC-jev, ki sta res zelo dotrajena. Dotrajena je tudi šolska streha. V načrtu imamo prenovo atrijev, če nam bo uspelo na dvorišču. A počasi, zaenkrat so zadovoljni s tem, kar lahko ponudijo svojim učencem. S tem se strinja tudi učiteljica z dolgoletnim stažem. Jaz sem prišla na šolo, ki je bila obnovljena tam v 70-ih letih. Ni bila ravno v slabem stanju in na srečo smo imeli vedno ravnatelje, ki so zelo skrbeli, da je šola sedaj taka, kot je in da zadostuje vsem zahtevam sodobnega pouka. Pomembno je oboje, tako ustrezni prostorski in drugi pogoji za delo, še bolj pa usposobljeni in dostopni učitelji. V Sevnici imajo odlično športno infrastrukturo in fantastične pogoje za športno rekreacijo, pravi nova predsednica občinske športne zveze Sara Martinšek, ki si želi več sodelovanja med društvi in večji razmah športa za vse generacije. V ta namen so izdali brošuro Sportastična Sevnica. Brošuro je finančno podprla občina, zavod KŠTM je pomagal v pripravi za tisk, na prvi šolski dan pa jo bodo prejeli vsi osnovnošolci. V brošuri je zbrano, mislim, da 16 programov za osnovnošolce in pa na koncu smo izkoristili priložnost, da smo zbrali tudi programe za odrasle, tako da bodo lahko v brošuri našli informacije o vadbah tudi starši, stari starši. Programov za odrasle pa jih imamo v Sevnici kar 22. V brošuri je prijavnica, ki jo bodo otroci oddali razredniku, športna zveza pa naprej trenerjem po društvih. V nekaterih razredih je športna dejavnost bolj prisotna, drugod manj, je povedala članica gimnastičnega društva. Ukvarjajo se skoraj vsi, ne ravno z gimnastiko, s plesom, z nogometom, rokometom. Si potem bolj zdrav, pa tudi velikokrat sem s prijatelji in mi je zabavno biti, pač, da se gibam, je fajn. Za razvajeno športno gibanje je potrebnih dovolj trenerjev oziroma vodnikov in danes je zanje športna zveza pripravila izobraževanje. Želimo biti športnim društvom kot nekakšna opora iz različnih vidikov, ne samo izobraževanje za določene športe, ampak tudi kar se tiče birokracije,
In zato za takšne stvari moramo stopiti skupaj, dati vse izkušnje, ki jih imajo različna športna društva na kup, da si lahko med seboj pomagamo. Potem tudi vsi tisti, ki v športu delujejo, nekako povečajo svojo pripadnost temu kraju in pa tudi omogočijo otrokom in pa vadečim neko povezovanje med seboj na določenih ravneh. Po večletnem nestabilnem delovanju Športne zveze Sevnica, ki je zato danes v dolgovih, je novo vodstvo pokazalo, da je mogoče kaj narediti tudi brez lastnih sredstev. Če so v nekaterih občinah občinske prostorske načrte sprejemali več let, so na mirni do njega prišli po dobrih 3 letih od ustanovitve lastne občine. Zdaj je v postopku 3. sprememba občinskega prostorskega načrta. Občina Mirna je velika 29 kvadratnih kilometrov, na katerih prebiva 2700 občanov in občank. Ko je bila Mirna še krajevna skupnost znotraj občine Trebnje, se je premalo pozornosti namenilo zagotavljanju prostora za gradnjo, zato je bilo po ustanovitvi lastne občine sprejetje OPN-ja ena od prioritet, kar se je zgodilo leta 2014, pojasnjujejo na občini. Prva sprememba v letu 2016, druga sprememba v 2018 in tretja, v kateri smo sedaj v postopku, pričakujemo, da bo sprejeta spomladi naslednjega leta. V 2 letih so prejeli približno 120 pobud posameznikov in gospodarskih subjektov. Pričakujemo, da bo večina teh pobud ugodno rešena in da bodo lahko v naslednjem letu, ko bo OPN sprejet, imeli podlago za gradnjo. Nekaj teh investitorjev pa tudi bo lahko saniralo nedopustne gradnje oziroma neskladne in legaliziralo objekte. Ko dodaja, občina in občinski svet podpirata predloge, ki spodbujajo razpršeno gradnjo, torej gradnjo tudi po drugih naseljih in ne samo na Mirni. Zato stremimo, da omogočimo posameznikom gradnjo v okolici, kjer so živeli, torej starši imajo otroke in želijo, da sinovi hčere ostanejo na domačiji. Tako da občina in tudi določeni resori na državi od 23 nosilcev urejene prostora zna prisluhniti tem željam in ponavadi odobri predloge, ne pa vedno. Osnutek novega OPN-ja naj bi razgrnili septembra. Če pa bo Ministrstvo za okolje in prostor zahtevalo izdelavo celovite presoje vplivov na okolje, se bo postopek zavlekal za najmanj 5 let, potrebna pa bodo tudi dodatna finančna sredstva, še dodaja. Ostati brez roke, noge ali kakšnega drugega dela telesa je za vsakogar velik šok in velika preizkušnja. Življenje amputirancev je tako vse prej kot enostavno, poleg zdravstvenih pa imajo še veliko ostalih težav. In ravno te so izpostavili na tradicionalnem srečanju amputirancev Slovenije na Miklavžu. Na to srečanje so člani društva amputirancev Slovenije povabili tudi goste iz sosednje Hrvaške. Lepo nam je družiti se sa vama, jer tako vidimo da nismo sami i tako naše probleme postaju manji. I sad smo postali kao više prijatelji i družimo se i mi njih pozivamo kod nas u goste i družimo se i po 3 dana i oni nas tu pozivaju. U goste i tako smo se kao zbližili i jednostavno je ta naša bol, tuga, radost i veselje u društvu nam je jednostavnije i bliže i cvetamo, idemo prema boljem. Slovensko invalidsko varstvo še vedno buri duhove. Bolj redki so z njim zadovoljni, večina pa pričakuje mnogo več. Je pa dejstvo, da naša država je precej mačehovska do nas, ker nas je kaznovala že pri upokojitvi. Z manjšo delovno dobo smo prikrajšani na enakovredno pokojnino z ostalimi, ki so delali polno. Niso še sprejeti vsi zakonski predlogi in pa seveda zakoni, ki bi reševali popolnosti problematiko slovenskega invalidskega varstva. Res je, da država dela nekaj na tem področju, sprejeti je bil zakon o izenačevanju invalidov, potem zakon o osebni asistenci. Sprejeti je bil tudi zakon o vključevanju otrok s posebnimi potrebami. Ti zakoni so nam praktično prinesli, da imamo poskrbljeno za naše državljane od otroških pa do 65 let, kajti zakon o osebni asistenci pokriva najtežje invalide od 18 do 65 leta. Ostal pa je velik problem in praznina zakon o dolgotrajni oskrbi. Nič o invalidih brez invalidov so še podarili na srečanju in s tem izrazili jasno željo, da so vključeni vse procese odločanja o invalidskem varstvu.
Zaključek današnjih novic bo glasbeno obarvan. V soboto zvečer bodo v Metliki zaključili letošnje zelo dobro obiskane mednarodne poletne kulturne prireditve Pridi zvečer na grad. Grajsko dvorišče je bilo polno do zadnjega kotička tudi na koncertu ob desetletnici delovanja Kvinteta Dolc. Uradna pijača njihovega jubilejnega koncerta je bila seveda vino. Se gre za kvintet, ki je tesno povezan z vinom. Kar ni nič čudnega, se je glavni ideolog zasedbe, znani drašiški vinar, Tone Vinopivec Dolc. Če nimaš rad vino, ne moreš Dolc kvintetu popevati. Zato je kupica vina, ki ga počasi pijejo med nastopom, zaščitni znak kvinteta, pravi Dolc. Prepričan, da vino blagodejno vpliva na glasilke. Zelo, samo tenore pijemo belo vino, basisti bi praviloma mogli piti rdeče vino, to je težko na vsakem nastopu, tako da včasih imamo belo, včasih rdeče. Zanimiva pa je zgodba o nastanku kvinteta Dolc. Včasih smo prodajali Dolci vino v Kazahstan in smo tam prerejali teden slovenskega vina, pesmi in kulinarike in smo rabili eno zasedbo, ki bi šla tam in smo se ustanovili izključno za to, da gremo en teden pet v Kazahstan. Ko smo prišli nazaj, smo ugotovili, da nam je tako lepo, da škoda, da gremo širom in tako je zdaj minilo 10 let. V 10 letih se je sicer v kvintetu Dolc zvrstilo veliko pevcev. Skoraj vsi so se udeležili jubilejnega koncerta, ki ga je povezoval Toni Gašperič, in zapeli skupaj z aktualno zasedbo, ki jo vsa leta strokovno vodi Iztok Štrucelj. Energija je res vrhunska, kar se tiče teh naših pevcev, smo res vsi taki, sicer dokaj amaterski pevci, ampak s trudom in z vsem tem znanjem in z voljo, ki jo imamo, delamo pač naprej. Največ prepevajo o vinu, sicer pa je njihov repertoar zelo pester, kar so dokazali tudi na tokratnem koncertu, ko so se jim na odru pridružili tudi adlešiški tamburaši. Od dalmatinskih do vinskih, do slovenskih umetnih, do ljudskih, do vseh, nekako ni nam, tudi angleške poznamo, tako da smo dokaj široki zbor slat imamo. In svojim petjem ter dobro voljo vedno navdušijo občinstvo. Ni nas težko dobiti. Težko se nas je bolj znebi. Mi skoraj nimamo vaj, zdaj pred tem nastopom smo imeli vaje, ampak praviloma vaj nimamo, po vsakem nastopu imamo pa vajo in dosta se ta vaja razvleče v celo noč. Zanimivo pa je, da kvintet Dolc pravzaprav šteje 6 članov. Pri nas pomeni kvintet ne manj kot 5. Spravi, če nas je več, ni nič narobe, se je dosta zgodilo, da bo treba kam na kak nastopiti, pa ni bilo članov, ki bi lahko šli in smo pol pač pobrali še take prijatelje, ki znajo, ki obvladajo te pesmi, ki so z nami bilo kdaj peli. In tako se je število članov vedno spreminjalo. Najbrž se bo zasedba spreminjala tudi v prihodnje. A kvintet Dolc bo prepeval dalje. Naj bo s 5, 6 ali tudi več člani, pravi Dolc. Kdor poje, slabo ne misli, pravi pregovor. V nocojišnji oddaji Županova ura ob 20. uri sicer petje ne bo v ospredju, vas pa lepo vabimo k ogledu. Tokrat s straškim županom Dušanom Krščincem. Nasvidenje.